V čem je letošnji festival drugačen od prejšnjih? Torej, drugačno je v tem, da smo v veliki meri skušali prisluhniti vsem pripombam, ki smo jih na ta naš festival Lent seveda imeli. Od tega, na kak način bomo torej naredili prireditve bolj pregledne, do tega, da smo pri nekaterih stvareh začenjali prej in bomo tudi končevali prej, da se približamo stanovalcem Lenta, ki so zanesljivo pod velikim udarom, do tega, da širimo programe tudi na, rečemo temu, modernejšo sceno, ki jo v tem primeru pomeni moderna elektronska glasba, do tega, da širimo seveda dogajanja v mestnem parku in skušamo čim manj torej poškodovati to travo, ampak kot je bilo že danes na tiskovni konferenci rečeno, seveda čez 14 dni je ta trava in zato se potrudimo spet na svojem mestu, tako kot mora biti. Skušamo iti nasproti k našim obiskovalcem tudi na ta način, da smo znižali doplačilo k popotnem listu, cena popotnega lista ostaja enaka, 22 evrov, doplačilo pa je praviloma zgolj 3 evre, tako da to so pravzaprav stvari, kjer se skušamo približati vsem pripombam in tudi zaradi hudih časov našim obiskovalcem. Novega je mogoče še to, stvari, na katere do zdaj nismo mogli nikakor vplivati, se pravi gostinska ponudba, ki jo ponujamo na Lentu. Naredili bomo en poseben sladoled, smo ga poimenovali, kot festival ulične prehrane, kjer bo 12 boljših slovenskih kuharjev prikazalo, kakšni bi lahko bili ti ulični prigrizki in seveda upamo, da bodo ti gostinci, ki seveda imajo pravico iskati predvsem profit, ko pridejo sem dol, našli kakšno novo, boljšo idejo, da bo ta kulinarična ponudba v prihodnosti še pestrejša, zanimivejša in kakovostnejša. Torej, poletje je vredno pričeti na Lento. Absolutno, da je. Torej, novost je tudi majica, ki jo nosimo vsi, ki ima slogan, ki si ga pravzaprav vsak sam izmisli, mora pa uporabiti za to torej, besedo Lent. Prvih 500, ki bodo kupili popotne liste, bodo to Lent majico dobili zastonj, vsi drugi bodo pa jo lahko naročili preko naše domače strani. In upam, da bomo seveda lentali zelo veselo, prešerno v to poletje, zaradi tega, ker mislim, da si mesto Maribor to absolutno zasluži.